ربطني وضعي وفهمة تكون بالي وكنت رأيت كنت رأيت دائرة طب وضربي يعني لابد تاربع لا دفتي بابا باي بارتا أكتب يا ربط ما توك توس بابا وكاتو وكنت رأيت رفت ما لغاية فيه بابي قصتا يدابتا أمسا كان بابا بابا ها وكنت رأيت Ja. Lokostrelec potrebuje evo, prvo lok, ja. Druga stvar puščice, ne? In pa zaščito. Zaščito za roke, da tle ne udari tetiva, zaščito za prsa, to imajo tudi moški. Ja, enako. Zaradi to, kor ni zaščita za prsa, ampak zaščita zaradi oblačil. In pa zaščita za prsnike, tukaj bomo potem videli, ker primeš tetivo. Ja, ker če narediš veliko, veliko, veliko strelov, potem koža, ja, tako, tako. To je osnova. Pa seveda veliko željo, da boš streljal z lokom. Ja, so sestavljen in ukrivljen lok, ampak je tu še več različnih lokov. Recimo, če pogledamo, najprej se je razvoj začel iz lesenih lokov. To je palica, na katero je so bila neka tetiva, ki je bila običajno iz črevesja različnih živali. Potem naslednja stopna je goli lok, to je tale lok tukaj pred nami. Zakaj se reče golilo, ker nima noč dodatne opreme? To se pravi, ima ročaj, krake in tetivo. In naslednja stopna je tako imenovani olimpijski lok, ki ima potem še merilno napravo in stabilizatorje. Zakaj se reče olimpijski lok? Zaradi tega, ker samo s tem lokom se strelja na olimpijskih igrah. Ampak recimo ta sestavljeni lok pa ni olimpijska disciplina. Zdaj puščice za lesene loke so običajno lesene puščice. No in na teh puščicah so peresa običajno res iz pravih
ptičjih, običajno zgosih peres. Imajo tudi kovinsko konico in pa na koncu mi temu rečemo jahač. Zaradi tega, ker je tako narejeno v U, to se da potem na tetivo. Potem so pa iz različnih materialov. Lahko so aluminijaste, karbonske, kombinacija aluminija in karbona, pa verjetno še kaj drugega, kaj novejšega. No, tam so pa peresa iz umetnih snovi, iz različnih umetnih snovi, no, in so tudi različno oblikovana, različne oblike. Pač to se potem sam strelec tudi ugotovi skozi prakso, katere puščice mu bolj ustrezajo, katera peresa in tako naprej. Dolžina je tudi različna. Zdaj ne bom na dolgo razlagala, ampak dolžina puščice se tudi prilagaja glede dolžini, to se pravi na tega lokostrelstva, koliko ima dolge roke, koliko lahko pravzaprav lok nategne. Začne se tam čim bliže, ne? Recimo, da začne streljati en otrok. To je od tam od do 3 do 5 metrov. Zaradi tega, da je čim bliže tarči, da se ne skoncentrira na to, kam bo puščica letela, ampak da ima to razdaljo čim bliže sebi. Ne? In potem postopoma se razdaljo povečuje. Če pa govorimo o tekmovalnih disciplinah, o različnih tekmovanjih, pa recimo, da rečemo v dvorani, ko se ustrelja te dvoranske tekme, je dolžina standardna, vedno je 18 metrov, ker to je pravilo. Lokostrelstvo je športna disciplina, ki ne pozna letnih časov. Tako da, kdor želi nek šport za sebe, si bo gotovo izbral lokostrelstvo, ker po zimi se strelja v dvoranah, to je dvoranski pokal, no? In čez poletje zunaj. Recimo, zunaj imamo pa, ali imamo poljsko lokostrelstvo, to se strelja zunaj na različne razdalje, potem imamo 3D lokostrelstvo, kjer je neka simulacija lova. Tam so tudi po gozdu razporejene prav tarče v obliki različnih živali. No in nazadnje 2 leti nazaj, ko sem bila jaz na enem takem tekmovanju, je bila najdaljša pot, ki jo je naredila puščica od enega lokostrelca, tam preko 800 metrov. Moč loka lahko poveča do maksimuma, a ne? In res naredi en eksploziven strel, ker takrat ni pomembno, kam gre, kar se tarče tiče, ampak kako daleč bo letela puščica. Tarta,